anuncija tema moškost, prostata sta povezana moškom, torej prostata je moška spolna žleza, zato so da moški v takih stvari, ko nam enkrat povzroča težave, nekoliko ne radi govorimo, ali pa saj mogoče generacije starejše so teže, današnje nekoliko lažje. Kako vi vidite ta del pogovornosti na te teme, vaša ženska perspektiva na to, pa mogoče da še na svet moški? Mogoče prva prepreka, ali pa kar umira, tle je moški ponos. V to so nekako že fantki, fanti vzgojeni. In je te komunikacije, da ima moški težave mogoče manj, ker ne paše v imič moškega, to so junaki in tako. Ampak prvi korak je, da si težavo priznaš, ker potem lahko ukrepaš. Zdaj, kje to skomuniciraš, je pravzaprav vseeno, pa se to pogovoriš najprej doma, greš k zdravniku ali s svojimi kolegi, važno je, da ukrepaš, da ni prepozno. To bi bil en tak vpogled in na svet. Ja, tako je, ta čas, ki ga ne smeš zamuditi. Ne? Tudi zaradi tega so težave, ali so benigne ali maligne, tako da jih sami težko ločimo. Simptomi so zelo podobni. Ne? Tako. In tako da se mi zdi, da je mogoče tudi to, eden od vzvodov, ki moške, ravno v tem zavedanju moškosti in moči, ki se od nas pričakuje, napelje k temu, da kljub samo o tem govorimo ali pa saj gremo do zdravnika, ker vemo, da težava lahko preraste v te resnega, ker je tudi žensko, ker želijo, če da ti pa res možeš ne. Res je. Tako da sprejmemo, bom rekel, tako situacijo, mogoče tudi za nekaj, kar je bolj normalno. Pa tudi, kot ste že omenili, nekrat, je mogoče danes bolj v trendu tudi to, da se moški zavedamo, da je pokazati tudi drugo plat, ne samo jeklino plat. Ravno tako del enega in istega dela organizma oziroma naše biti. Res je. Je pa tudi zanimivo, ne, da imamo različne časovne trakove, kdaj ena manjša sprememba postane težava. A je to dva dni, a je to en teden, mesec ali leta. Da je prepozno. Ja. Ker se prekladejo, ne? Skratka, to je nekaj, kar ni kot prehlad, ne? Enkrat, ali pa gripa, visoka vročina, vse te boli, ki jih haškašaš. Prosto se ne spomniš točnega datuma, zdaj le se je to začelo, ne? Ampak koliko časa opažaš te spremembe in kdaj je fino, da jih tudi skomuniciraš. Ja, to mislim, da je pomembno. Skratka, če je kar lahko dorečal danes kot na svet, je, da če se kdaj te težave pojavijo, da smo na to pozorni. In da to tudi ne sprejmemo kot nekaj, kar zmanjšuje našo moškost, našo vlogo, ampak pravzaprav na nek način. Tudi to, da si zaupaš v svojem družinskem krogu, lahko o tem pogovarjaš, ali s prijatelji, pravzaprav kaže samo to, da sprejmaš te stvari normalno, kot del tvojega življenja. Kot za ženske menopauza ne pomeni zaključek, ampak pomeni eno krasno obdobje, ki ima se svoje simptome, ki so lahko neprijetni, ampak pomeni pa tudi nek kvalitativni razvoj življenja. O tem bova in bomo tudi še kakšne besede dali v prihodnje. Tako. Hvala lepa. Hvala. Farmedika, vaš partner pri zdravju.